Kako zelo se razlikuje proizvodnja sira z vinom od običajnih sirov? Posebnost naših sirov je že drugačnost, ker jih delamo kar sveže, nepasterizirano mleko, je to, bom rekla, že poln okus. Da pa dosežemo še bolj višje arome, pa smo se odločili, da bi dodali še eno dobro vino. In kako začudeni ste bili, ko so prišli k vam z idejo? Glejte, sploh nismo bili začudeni, ker smo delali že sir Orehova vas, orehov sir, poskusili z česnom, z peteršilom, raznolikost ponudbe je doma že kar velika, pa smo rekli, zakaj pa ne bi poskusili. Kaj pa sir s pivom, žganimi pijačami? Glejte, vse Evropa že to ima. Belgijci so zelo znani po proizvodnji piva, imajo sirova zrna, izpirajo s pivom, to smo videli že pred leti. Potem smo videli sir v drožjih, v Avstriji Biofach, sire potapljajo v drožje, vendar je tu velika nevarnost, ker je naše mleko nepasterizirano, da se razvijajo kakšne negativne bakterije. Skratka, dodajajo vse mogoče, samo da je zgodba, da se trži. Pri Steiermarku gre pa za linijo zorjenih vin, katera zorijo v hrastovih sodih. Bodisi v novih hrastovih sodih, imenovanih barik, ali pa v velikih hrastovih sodih. Nekje leto do leto pa pol odležijo v sodih, potem napolnimo steklenice, še tam nekje eno leto zorenja in potem pridejo na trg. Ta kive je sestavljen iz 3 sort, gre za dišeči traminec, šardonnay in pa sivi pinot, potrgano iz boljših leg, v resnici polni zrelosti, samo zdravo grozdje. Ta kombinacija vina in sira očitno deluje. Jaz sem ta sir, ki je zorel 3 mesece, so mi povedali, poskusil danes prvič. In zdelo se mi je, da malo vina tam od zadaj čutim. Tako da, če bi radi probali sir z vinom, probajte, ni slabo. Ja, zdaj, vse veste, ko zdaj v Sloveniji si jedel sir, lahko je zelo v kontekstu povedano, ne. Je del jedilnika, ampak ne pa preveč. Dobro vino pa samo v nedeljo ali tudi čez teden? A ne, tole, kar se pa vina tiče, to je že zdaj en del, ena kultura. Prijatelji iz vinskih vrst mi res pomagajo v tem izobraževanju, ne v pitju, v izobraževanju in jaz upam, da bo čim več ljudi prepoznalo, da je to res del ene kulture, del tudi načina nekega življenja. Meni osebno so všeč bolj zorjeni siri, zato mislim, da bo ta sir tisti zapravi še kakšni mesec, dva. Jaz sem zelo velika ljubiteljca sirov, oziroma tudi v kombinaciji vino. Se veste, pri nas na Primorskem, ko povezujemo pršut teran in tukaj, ko povezujemo sir z Štajerjem vinom, je tu zelo dobra kombinacija in tu je res prvič, kar slišim, da je tudi v Sloveniji uradno, ne. Tako da jaz mislim, da bo s tem zelo uspel. In mogoče drugi korak je bil tudi, da bi sir povezali z rdečim vinom, ne, kar tudi ne bi bilo slabo. Vinske kraljice pijejo tudi pivo in druge pijače ali zgolj vino? Zdaj bom pa tako priznala. Doma smo tudi se ukvarjamo s vinohradništvom, vinarstvom in tudi sadjarstvom in sigurno, ko sem prišla poleti z Brajde, da mu je zelo zapašala piva. Ampak v tem letu sem si pa res zadala roko na srce in sem rekla, da druge alkoholne pijače ne bom poskusila razen vina. In mi je uspelo in nisem pogrešala druge alkoholne pijače, tako da res prisegam na vino.